Ej, folk, preden začnemo z videom, je tu naš današnji sponzor Kryptomat. Nazadnje, ko so mi sponzorirali video decembra, je bil Bitcoin nekje okoli 16.000, no, zdaj je na 23.000. Tako da tisti, ki ste me že takrat poslušali in se šli prijaviti, ni zakaj. Pa ne mi prosim govori, da ne razumete kriptovalut in je to pretežko za vas, ker tukaj se preprosto naredite račun, naložite gor sredstva in kupite kripto. Ali pa, kar je za nekoga novega mogoče še najbolj preprosto, si naredite ponavljajoč nakup, vam pokažem. Kliknite nastavi ponavljajoč nakup, nastavite koliko bi radi kupili, pa seveda kako pogosto, izberete katero kriptovaluto, za začetnike drugače zelo priporočam kakšno klasično kot Bitcoin ali Ethereum in izberete kako boste plačali, jaz imam že nekaj denarja gor, tako da bom kar s tem. In to je to, nakup je nastavljen. Pa za vse, ki se registrirate na novo preko mojega linka v opisu ali pa uporabite mojo kodo MARKOZ, so dodatne ugodnosti. In sicer vam bo Kryptomat po prvih $100 prometa podaril $20 v Bitcoinu za lažji začetek. Tako da jih preizkuste in kaj pa vem, mogoče bo letošnji dopust na mestu na Krku na Maldivih. Ok, zdaj pa gremo na video. Mislim, da vsi vemo, da Facebook je bolj za stare ljudi, ampak nič tega ne prikaže tako dobro, kot stran Vsi smo angeli. Tisti, ki imate kakšno čudno teto, ki ful preveč rada objavlja neke random stvari na internetu, verjetno že veste, zakaj se gre. Vsem ostalim pa kar malo zavidam, ker obeta se vam ena poslastica o sladnosti, polpismenosti in takih nesmislov, kot jih svet še ni videl. Recimo, ta, ki na tem planetu daješ novo življenje, ti, ki presegaš vsako logiko, pridi, zgolj puščica sem, napni me v svoj lok in me izstreli. Vsi smo angeli. Zdaj, normalen človek, ko to prebere, reče, kaj? No, to je pa tipična reakcija sledilca Vsi smo angeli. Točno tako! Jep, nekomu nekje so iz nekega razloga te blodnje ne samo razumljive, ampak prav zadanejo bistvo. Fak, se splača biti malo fuknjen, prišparaš na drogah. V nas je nevidno. Ko prepozna dva nasprotujoča si objekta želje, postaja močnejši. Vsi smo angeli. Kaj? Resno, napište v komentarje, če se vam sanja, kaj so tle hoteli povedati, ker jaz ne vem, kje začeti to razvozlavati. Zgleda, kot da si preko te strani obveščevalne agencije pošiljajo neka zašifrirana sporočila. Ali pa, kot da so se dve strani v knjigi zlepli skupaj in si prebral začetek enega stavka in konec drugega. Podajte se ljubezni brez razmišljanja. Imam feeling, da brez razmišljanja se ta folk podaja v večino stvari. Recimo samo, da če razmišljanje ni vaša stvar, ste verjetno v pravi skupini. Ljudje z dobrim srcem so ponavadi osamljeni. Jih poznajo, le ko potrebujejo pomoč. Upam, da si bo kdo od teh, ki to piše, počasi poiskal pomoč. Pri lektorju, pri psihiatru, nobena jim ne bo škodila. Rana je kraj, skozi katerega vate vstopi svetloba. Vsi smo angeli. Ja, pa tudi bacili, umazanija, infekcije. Si mislite, da bi ta folk delal na urgenci? Ne, ne, ne šiva tam, kjer so ga zaštihali, potem ne bo prišla noč svetloba. Česar ne vedo, ljudje ti tega ne morejo pokvariti. Zaščiti svojo srečo od vseh oči, dlje ti bo trajalo. To zveni kot neka čudna kombinacija med nesmiselnim motivacijskim zapisom in nasvetom, kako zdržati dlje v postelji. Jaz, če čutim, da sem blizu, samo zaščitim mojo srečo od vseh oči in mi traja garant vsaj še 5 minut. Živali in otroci vedno me presenetijo s svojim videzom. Kaj? Kako te presenetijo z videzom? Delaš v nekem zavodu za otroke in živali z motnjami v razvoju, ali kaj? Oh, glej tega čudaka, tam je pa nova! Telefonski račun je dokaz, da je najboljše molčati. Ta stran tudi. Pravijo, da obstajajo vrata od srca do srca, ampak kaj nam bodo vrata, ko ni zidov? Dame in gospodje, zgleda smo našli mamo od unega, kaj ti bo torba, če imaš kolo, majstra. Vsi vsak dan pričakujemo nekaj lepega, kar nas veseli. In če tega ne bo, bomo še naprej upali jutri. A do takrat se imejmo radi. Pa kaj bo prišlo, če bo prišlo bo.
Ok, zgleda smo našli še babico ene unih iz 3. D srednje frizerske. Lepota vsakdanjih stvari. Vsi smo angeli. Kakšnih vsakdanjih stvari? To je neka skala zamrznjena sredi morja z drevjem gor. Kje to videvaš vsak dan? Ko greš na kavo k sosedi v zgornji štuk? Nekoč mi je sova, ptica ostrega sluha, previdna, s kljunom, pol odrasla in veličastna, sedla na prst. Dej ne seri, nobena sova ti ni pristala na fucking prst. In začutila sem, da mi je njen velikanski, rumeni pogled usadil nekaj novega v srce. Globok mir, noro svoboda. Koliko ti more biti dolg čas v lajfu, da začneš pisati neke take blodnje, ker si malo Disneyva princesa, malo indijanski šaman. Srce se mi je zasmejalo, ko je ptica dvignila svoja mehka krila. Vsi smo angeli. Ja, srce se ti je zasmejalo, ko je ta izmišljena sova dvignila krila in internet se ti je zasmejal, ko si kliknila objavi. V življenju najbolj pogrešamo nekoga, ki bi nas prisilil, da počnemo vse, kar zmoremo. In tako, dame in gospodje, so izumili Deep Throat. Mislim, samo poglejte ta izraz hvaležnosti. Če razmišljaš o prihodnosti, potem samo z veseljem. Če se spomnite preteklosti, potem le najboljše. Če živiš v sedanjosti, potem samo z ljubeznijo. In če po narodi končaš na tej strani, pol samo beži. Stopim na tehnico, a na zaslonu piše: prosim vas, eden po eden. Vsi smo angeli. Vsi ste boomeri. Steza nastaja z hojo. S pismenostjo zgleda ne. V življenju se ne bi smeli bati ničesar, samo razumeti moramo. Mislim, če se res bojimo stvari, ki jih ne razumemo, pol ta folk more živeti v konstantnem strahu. Nikoli ne sklepaj prijateljstva s človekom, ki ni boljši od tebe. Ja, ker to je vaš problem v lajfu, ne? Preveč ljudi se hoče družiti z vami. A ja, pa kaj, če se tudi ta druga, boljša oseba isto drži tega pravila, pol nikoli ne bojo hoteli biti prijatelji nazaj s tabo. Pol bojo vsa prijateljstva samo še enosmerna, ali kaj, od slabših boljšim. Dobesedno zveni, kot da ste si izmislili piramidno schemo za prijateljstva. Komaj čakam ta sporočila. Ej, te zanima part-time prijateljstvo v odprtem kolektivu s fleksibilnim urnikom? Čas je igra, otroci se lepo igrajo. Ne, kaj? Kaj the fuck naj bi to sploh pomenilo? Ljubezen je neustavljiva želja, potem da smo neustavljivo zaželjeni. Ne, ni. Ljubezen je, da imaš nekoga rad. To, kar ti pišeš, zveni bolj kot psihološka motnja. Mislim, večina teh objav zveni kot neka psihološka motnja, ampak ta je že res zrela za diagnozo. V čem je smisel mojega življenja, če na noben način inteligentno ne doprinašam ostalim? Tle res ne veš, če so to napisali za motivacijo ali kot poslovilno sporočilo. Tisto, ko moški poskuša, da razume, zakaj se žena jezi. Tako zgledam tudi jaz, ko poskušam, da razumem pol vaših objav. Res, kaj vas je pustilo na cedilu, da ta stavek zveni tako debilno? Google Translate ali šolski sistem? Nikoli ne reci ženski, da česa ne zmore. Ne pozabi, da je samo ona lahko plesala z dvema srcema. Samo ona je dihala s 4 pljučnimi krili. Zdravniško ne vem, če to čisto drži, ampak... Samo ona je zmogla nositi težo 2 svetov v svojem telesu in kričeče roditi življenje. Ne govorite ji, da ni sposobna ničesar, ker je sposobna vse. Ja, ženske lahko rojevate, zato ste vse sposobne vsega vedno. Če zgleda, ko da ji ne uspeva recimo bočno parkiranje, samo malo počakaj. Bo zanosla, naredila froca, bo šel v vrtec, šolo, naredil izpit in pol bo on bočno parkiral. Ženske lahko vse naredijo, samo malo bo započakati. Včasih se moramo nasmehniti, da skrijemo svoje strahove. Včasih pa se moramo smejati, da skrijemo solze. Ta ženska se res nikoli ni smejala nečemu prijetnemu, ampak samo ko ji gre na jok ali se boji za življenje ali kaj. Wow, druženje z njo more biti žurka.
dragocene trenutke, ki ti jih daje življenje, ohrani v svojem srcu, da jih boš lahko vzela ven, kadar jih boš hotel ponovno povonjati. Ne znajo se sicer odločiti, katerega spola so, ampak to, da se spomine voha, je pa neizpodbitno. Imam dušo veliko kot gora, imam vero v Boga, vse ostalo, kar mi ljudje lahko vzamejo, niti ne potrebujem. A ja, to je tudi ful verska stran drugače, na trenutki mogoče celo malo preveč. Pravo srečo lahko najdemo samo takrat, ko smo v ljubezenskem odnosu z Bogom. Okej, cool, da imate Jezusa radi, ampak ni ga treba zdaj zalizat. Japonci pravijo, da vsakič, ko delimo nasmejanega budo, dobimo denar ali zelo dobre novice. Torej bomo poskusili tole. Srečno vsem! Ful zabavno, ko so tako skoraj že neki napol zaljubljeni v Jezusa, ampak ko pride v igro denar, vozi miško, zdaj smo z budo. Gremo sedmica! Pusti težavo, da prenoči, mogoče se in ne zbudi. Isti pristop pri pravopisnih napakah zgleda ne deluje najboljše. Prav imajo medvedi, nekatere stvari najbolje prespati. Ja, recimo v vašem primeru zgleda ure slovenščine. Vsi smo nepismeni. Če vam pridejo v glavo dobre misli, bodite gostoljubni. In če so neprijazne, jim povejte, da vas ni doma. To zveni kot nekaj, kar bi te ljudje bili sposobni dejansko narediti. Ja, kdo je? Poštar, neke položnice imam. Me ni doma. Znebi se vsega, kar žali tvojo dušo. Ja, ker če se znebiš stvari, ki žalijo tvojo inteligenco, pol oni ostanejo brez sledilcev. Ne sekiraj se, še 2-3 živčna zloma in infarkt. Je to ta folk pisal med živčnim zlomom, ali kaj se tle dogajalo? Nekoga dne boš morala izbrati pot. Vsi smo dislektiki. Vse, kar se resnično sveti, je sneg. Ja, zato ni vse, kar se sveti zlato, ker je sneg. A ja pa, rana ura sam vanjo pade. Tvoje duše se dotaknejo samo posebni. Ne, like gumba na teh objavah se dotaknejo samo posebni. Mene nihče ne prevara, ne užali ali dela škodo. Samo pokaži mi svoj pravi obraz in vse, kar naredi, naredi sebi. Bog najbolje vrača krivico. Nimam jaz nič s tem. To se pa zgodi, ko babica zjutraj vzame tablete, ki jih je vnuk mislil med zvečer za žurko. Preziraj vse stvari, ki jih, ko boš osvobojen telesa, ne boš želel. Prav preziraj jih. Oh fuck, ta proklet varnostni pas, da mu mater njegovo p***ano. Ja, kaj lahko eno štruco kruha smrdljivo, pa pa onih kifečkov od k***a? Kjerkoli ni zaželeno, vse je jasno pokazano. Samo zaželeti srečo in reči z Bogom. In mislim, da tle vam bom počasi tudi jaz mogu reči z Bogom, ker te objave mi počasi povzročajo možganske poškodbe. Ne, tako, res mi zgleda, kot da vsaka dodatna, ki jo prebereš, ti zbije eno točko IQ-ja, dokaj na koncu ne padeš tako nizko, da jih začneš lajkat. Mislim, to bi razložilo precej. No, ampak lahko pa vi lajkajte ta video, če vam je preostalo še dovolj IQ točk, da najdete gumb, in naročite se na moj kanal, da ne ostanete brez svežih odkritij internetnih gluposti. In seveda, preizkusite Kriptomat preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!